Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica. Dragi poslušalci in poslušalke, dobro jutro na ponedeljek 28. aprila. To je prvi počitniški dan in tudi med počitnicami smo se odločili, da bomo odpirali naša okna in vrata na stežaj, tokrat skupaj z Nikom Škrlecom. Nik, živjo. Živjo, dobro jutro. Povejte mi, kot kaj se najbolj asociirate, kot igralec, kot digitalni umetnik, ustvarjalec? Ne vem, pred kratkim sem izpolnjeval en razpis, kjer je bilo potrebno vnesti poklic, pa sem napisal ne vem več točno, tako da puščam to odprto. Jaz rad ustvarjam, rečva, da je to skupna točka vsega, kar počnem. No, sedaj si po novem tudi pisatelj oziroma avtor, ne? Knjigo Pozabi vse, kar veš o spominu, si izdal nedolgo nazaj, kakšen mesec, Tako, ne, je bila v v predprodaji. začetku aprila je knjiga izšla in zdaj nadaljuje svoj pohod po Sloveniji in upam, da bo našla čim več bralcev in bralk. Kako potekajo te predstavitve? Si zelo v interakciji s samimi poslušalkami in poslušalci, ko pridejo na te dogodke? Poskusite tudi kakšno to miselno igro oziroma pomnjenje? Ja, v bistvu knjiga je knjiga o spominu in mi rečemo, da je poljudno-znanstveni priročnik. Ima dva dela, en del je bolj poljudno-znanstveni, drugi del je pa bolj namenjen temu, da se lahko bralci bralke prav naučijo uporabe tehnik pomnjenja. In na predstavitvah, na dogodkih poskušam zajeti vzdušje tega in hkrati ponuditi ene poglede na spomin, pa mogoče drugačne perspektive razmišljanja o spominu. Hkrati pa ja, seveda, terjam od obiskovalcev, da kaj preizkusijo, da vidijo, kako te stvari delujejo. No, o knjigi bova še najprej lahko samo na hitro, takole se sprehodiva po tvoji poti, kako si sploh prišel do sem, ne? Začel si kot igralec, leta 2017 si prejel tudi Borštnikovo nagrado za mladega igralca, pa ko so podeljevali še Viktorje, ne? Ja, res si je. ga dobil leta 2016 za medijsko osebnost. Ne vem, če Obetavno. nisem celo, a je to so bili to zadnji Viktorji ali ne? Morda celo zadnji, ja. Potem so prišle neke druge zadeve, neki žarometi. No, to sem pa že skoraj malo pozabil na Viktorja. Ja. Tako da, no, so imeli prav, so dobro predvideli, ne? Obetavno medijsko osebnost. Ja. Vse je išlo. Ja. No, kako da si potem šel iz teh igralskih voda, oziroma 3 leta si bil v drami, ne? Potem pa si se odločil za svobodnjaštvo, ne? Tako, jaz sem bil zaposlen kot igralec v drami, v ansamblu drame, potem sem pa takrat dal odpoved tik pred korono, kar seveda nisem pričakoval ali pa vedel, ampak za samostojno pot sem se odločil predvsem zato, ker sem že takrat ugotovil, da rad počnem različne stvari in tudi, da rad razvijam svoje projekte. Od takrat naprej potem sem še vedno aktiven v gledališču, čeprav morda malo manj, kot sem bil včasih, pa tudi na televiziji, na spletu, na radiju in zdaj ja, še v knjižni obliki. A pa je bilo to takrat sprejeto kot nekakšna odločitev, pa zakaj greš, če imaš pa tako dobro podlago oziroma možnost za nadaljevanje? Ja, morda to je bil tudi moj pomislek v resnici, a ne? Težka odločitev je bila. Zdaj, a res želim iti iz službe, ki je v veliko ozirih sanjska, ampak ja, to sem premišljeval najmanj 2 leti in sem danes vesel, da sem se tako odločil, je bila pa gotovo težka odločitev zame, pa tudi mogoče za kakšne opazovalce iz okolice se mi tudi zdelo lahko to na nek način nespametno ali pa preuranjeno, pa res mislim, da ni bilo, no. No, to se je izkazalo, ne? Po letih, Ja. s trudom in vztrajnostjo. Jaz čutim, da smo mlajše generacije bolj usmerjene k temu, da preizprašujemo svoje delo in tudi, da ga hočemo aktivno oblikovati. Včasih je pa mogoče prevladujoč model bil bolj, dobi službo in drži se za vse veke, a ne? Pa mislim, da ugotavljamo, da to najbrž ni najboljši model na svetu in da smo lahko glede oblikovanja svoje kariere bolj pogumni. No, in jaz se poskušam tega držati. No, drži se tudi odrskih desk, če tako rečeva, ne? Z avtorskimi predstavami, pa Ja. z Boštjanom Gorencom, Pižamo, ne, si sodeloval, tako. z Reformatorji v stripu. Zelo rad imaš neke projekte, kjer lahko prenaša znanje, ne? Oziroma mlade nekako poučuješ. Mogoče je to en element tega, jaz se rad učim in pol posledično mogoče tudi velikrat vstopam v projekte, ki imajo neko noto lahko pedagoško ali pa tudi andragoško. Čedalje bolj se mi zdi, da je učenje res domena vseh, ne samo mladih, a ne? Tudi sam si rekel oziroma dejal, da
si kot nek kompenzator. Ne? Če ti neka stvar ne gre, jo poskušaš toliko časa početi, da jo osvojiš. Ja, sam trenutek. Torej, jaz mislim, da je to igralska deformacija, opazujem sebe in ostale. In če pri sebi opazim, da mi nekaj res ne gre, se velikokrat začnem spraševati, kako bi bilo, če bi to poskušal izboljšati. Ne pomeni, da hočem vsako stvar izboljšati, ker to bi bilo grozno življenje, ali pa da pač vsako pomanjkljivost, ki jo opazim, želim odpraviti, ampak pomeni samo to, da če pa se odločim, da bi bilo res boljše, če bi mi določena stvar šla bolje od rok, ne vem, tako kot spomin, ali pa zadnje čase tudi, rečemo, telesna pripravljenost je nekaj, za kar sem opazil, da moram začeti v to vlagati več truda kot včasih. Ali pa, ne vem, kuhanje, ali pa neke osebne rutine, čist navade, pa poskušam to spremeniti in tudi velikrat mi ne uspe. Sej, ne, pogosto se ti moji podvigi končajo bolj klavrno, včasih pa ne. In takrat, ko se ne, je super. Tako, in rezultat je tudi viden. Mi da bova še nadaljevala z najnim pogovorom, to je bilo tako, za ogrevanje, ne? Potem pa greva na tiste glavne stvari, kot je tudi tvoj lasten spomin, ki je kar težak, vsaj prve parkrat, potem si ga pa lahko otežimo tudi sami. Več izveste v nadaljevanju, le ostanite z nami. Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica. Dragi poslušalci in poslušalke na valovih Radia Sora, se skupaj prebujamo z Nikom Škrlecom na prvi počitniški dan. Nik, pozdravljeni. Živijo. Kot sva že povedala, bil si igralec tudi ostajaš po duši in še marsikaj drugega. Mladi te morda poznajo tudi iz Ja, šefa. A je takole, ko si morate zapomniti igralci besedilo, spomin na prvem mestu, da si lahko, ne vem, recimo že samo s skeniranjem nekako zapomnite vaše besede? Ponavadi je tako, da pri igralski pripravi tako intenzivno razmišljamo o liku, situaciji, o tem, zakaj nekdo reče, kaj je posledica tega, da si besedilo lahko že samo zaradi tega zapomnimo. Recimo ravno v primeru Šefa, ko pa je snemanje intenzivno, traja 10 ur, lahko tudi dlje, in to en dan, pa drug dan, pa tretji dan, praktično si v kolesju vsakodnevno. Tam pa je treba že malo razviti pač tudi eno veščino, se pravi to, kdaj se bom naučil, kaj se bom naučil, koliko veliko naprej in tudi kako si bom razdelil te zalogaje. Je pa res, da je pri takih serijah, kot je Šef, so ponovadi prizori krajši, kar je lažje zapomnjenje, pa tudi vedno se na sami vaji to ponovi, gre se 2-krat, 3-krat čez in pol se že takoj snema. Tako da bolj ko ne vadimo tak relativno kratkotrajen spomin, potem pa ne moramo pa reči, da vso besedilo potem znamo še, ne vem, leto po koncu snemanja. Ne? Drugače je ne pri zdravi pameti ali pa pri reformatorjih v stripu ali pa tudi, ko si nekako pojasnjeval, kako si se naučil število pi oziroma 3014 decimal. 3141. Tako. 3141 in takrat si imel kar precej vaj, ne? Oziroma veliko več kot recimo pri televizijskem snemanju. Za predstave ali za decimalke? Za predstave. Ja, seveda, pač, da pa spelješ eno predstavo, ki traja uro pa pol, recimo, je pa potrebno, sploh če si sam, ali pa dobro, recimo v Reformatorjih so 2, Reformatorji na odru, Zdrava pamet je bil moj samostojen projekt, pa je potrebno kar en lep zalogaj vaj, pa še potem celo bi rekel uprizoritev, zato da se zadeve usedejo, da vidiš, kako delujejo, kaj najbolj deluje, kaj je meni najbolj zanimivo, kje lahko improviziram. V bistvu je pri pomnenju ponavljanje je najbolj zanesljiv indikator tega, ali si bomo nekaj zapomnili ali ne. Brez ponavljanja ne gre. Zdaj pa samo vprašanje, kako to narediti pametno, pa na zanimiv način, pa na učinkovit način. Ravno, ko sva govorila o Ja, šefu, ne? Takrat, ko si igral klavir, si najprej malce zaigral, da znaš igrati klavir, na to pa si se ga tudi naučil. Ne? Kakšno pomnjenje pa je o učenju nekih inštrumentov, glasbenih inštrumentov? Zdaj jaz nisem blazen glasbenik, to moramo vedeti, to je bolj zdaj pametujem v teoriji, ampak se učim klavir že 3. leto in delno tudi zaradi Šefa, ker me je takrat se mi je zdel to dober izziv. Moj lik igra klavir, jaz pa ga namreč takrat še nisem igral in v večini primerov je v seriji to en dvojnik
potem roke so dvojnikove, moje pa izraz pa pojavnost. In takrat sem se začel učiti igrati klavir in videl, da je pravzaprav učenje igranja inštrumenta zelo podobno učenju jezikov. Spet je ponavljanje tisto, ki nam pomaga, da stvar pride v kri in da se lahko z njo izražamo, z inštrumentom recimo, da je to del nas. Tukaj pa krepimo proceduralni spomin, to je naš spomin veščin, tega, kar poteka brez naše zavestne kontrole. Mi, če res dobro igramo klavir, se ne sprašujem vedno, kako že pritisnem ta akord, kako že imam prste, ko tole držim, kako že pritisnem pedalo, ampak to kar teče samo od sebe. To je ta proceduralni spomin, ki je zadolžen tudi za to, da ti lahko recimo brez težav pritisneš, ko gremo v eter, pa primakneš mikrofon, pa v bistvu tudi, da govoriva, poslušalci poslušajo, pa vmes delajo še nekaj drugega. To je vse pravzaprav naš avtopilot. Zanimivost knjige, tvoje Pozabi vse, kar veš o spominu, se mi je zdelo tudi, kako okolje vpliva na nas. Na Blejskem jezeru ste s prijatelji uprizorili prav posebno nekakšno vajo, ko so si morali zapomniti 40 besed na kopnem, na pletni in 40 pod vodo, na to pa ponoviti v drugačnem okolju, kot so se jih naučili. Ja, kontekst zelo vpliva na naš spomin. In ta znan eksperiment potapljaški, mi smo v bistvu naredili naš poskus tega eksperimenta, je dokazal ravno to, da če se recimo potapljač pod vodo nauči neko zaporedje besed, bo to veliko lažje spet priklical pod vodo, kot pa na kopnem. In obratno, če se to naučim na kopnem, bom lažje priklical na kopnem, kot pod vodo. Sej, tudi če pomislite na šolska okolja, ponovadi že čez danes, ko nisem več v šoli, pomislim na učilnico, pomislim na tisti kontekst, začnem se v moji glavi rojijo neki spomini od takrata. Ali pa drug primer, še bolj življenjski, včasih pridem v kuhinjo, pa se zavem, čakaj, da nimam pojma, kaj tam počnem, ker znajdem se v neki čudni črni luknji, ne vem sploh, kaj sem prišel narediti, na kar se grem nazaj v dnevno sobo, se usedem na kavč in v tistem trenutku se spomnim, želel sem, na primer, iz hladilnika vzeti jogurt, to je bila moja naloga. In ko sem zamenjal prostor, svoj kontekst, je ta spomin z mano odšel, zdaj pa, ko sem prišel nazaj v prvotni prostor, v dnevno sobo ga spet mama. Ni to tak kapitalen zdrs spomina, kot sam moč konteksta pri priklicu spomina. Sama sem se najbolj povezala s tistim delom, ko je naš učitelj dejal, vi si kar delajte plonkce, ampak uporabite jih pa ne na testu. Kot si dal tudi sam en tak primer. A bi še kakšno tako tehniko pomnjenja izpostavil poleg te palače spomina, ki si, kot sam praviš, kot nekakšen njen ambasador? Ja, palača spomina je po mojem najbolj učinkovita tehnika pomnjenja, je izvira iz antične Grčije. Če pa razmišljamo o bolj preprostih tehnikah, se pa vedno vprašamo pravzaprav, kako lahko z določeno snovjo, šolsko ali pa katero drugo, mi tvorimo čim več zanimivih povezav, asociacij, čutnih in čustvenih. In na ta način že zbudimo svojo domišljijo. Vse to v bistvu igralci počnemo, o tem sva prej govorila. Mi vedno povezujemo sebe z likom in z besedilom in zaradi tega je zapomnjevanje se zgodi bolj kot ne po nesreči ali pa je stranski produkt te naše osebne raziskave. Še ena tehnika mi je bila zelo zanimiva. Ne mi povedati, če se nečesa ne moramo spomniti ali priklicati v spomin, se toliko časa trudimo, da se zapomnimo in da nam oseba, ki je nasproti nas, ne pomaga, čeprav ve. Ja, danes živimo v svetu, kjer zelo hitro izsledimo informacijo, ki se je ne moremo spomniti, ali pa nam jo bo takoj serviral naš prijatelj, prijateljica. S tem ni spet seveda nič narobe. Jaz pa sam predlagam, da kdaj pa kdaj za nalašč rečemo ne mi povedati, v trenutku, ko se ne spomnimo, katera igralka je že igrala v Petelinjem zajtrku, pa ne vem čisto točno, kako je ime, na primer. V tem trenutku jaz raje rečem, stop, igra sem mal, dejte mi, jaz bom to izsledil zdaj sam. Ne zgodi se vedno, da ne bo pomote, ne pomeni, da ta igra zdaj te prisili, da vedno to izslediš po svojih močeh. Kar se pa zgodi in je zanimivo, je, da začneš opazovati svoj proces priklica ali pa iskanja spominov. In to zavest lahko razvijemo in postanemo v tem boljši, si znamo pomagati. Ugotovimo, a se spomnim, kje sem to gledal, a se spomnim kakega prizora, a se spomnim kakega drugega igralca. In iščeš ene stvari, ki te bodo postopno pripeljale do tega spomina. Ni pa absolutno nič narobe tudi,
če se nam v življenju dogajajo ti spominski zdrsi in dogajajo se vsem. To je tudi ena stvar, ki me je presenetila med raziskovanjem za knjigo. To, da se v enem trenutku nečesa ne spomnimo, se dogaja 25-letnikom in 95-letnikom. Samo da bodo 25-letniki to takoj pozabili, 95-letniki pa se bodo s tem obremenjevali. Seveda, zdaj, če se to dogaja v veliki meri, pa res pogosto, intenzivno, je že znak težav, ampak načeloma pa v vsakdanjem življenju pri povprečnih ljudeh to niso še težave. Ne? Če za konec tega drugega dela še dodava, recimo, da če se navižem še na en stavek enega izmed udeležencev, enega od poizkusov, da ni dolgočasnih snovi, samo ljudje, ki si ne znamo narediti neke teme zanimive, a bi tudi dal recimo našim mlajšim poslušalkam in poslušalcem kakšen nasvet na podoben način, da ni dolgočasnih dni, ne, da si jih moramo samo sami narediti zanimive. Oziroma, še celo super je, če so dolgočasni dnevi, ker takrat, zdaj, če govorimo o času ali pa o dnevu, dolg čas je verjetno ena najboljših reči, ki jih imamo, zato da vzbudimo svoje zanimanje, svojo ustvarjalnost, da začnemo razmišljati. In ponovadi ravno v trenutkih, ko se vse ustavi, ko ni ničesar, se v nas prebudijo ene misli, ideje in tako. Ne? Tako da včasih si je fino tudi načrtno postaviti, predvideti dolg čas, zato da vidimo, kaj bo vzniknilo. Tako. No in s tem zaključiva drugi del, kmalu se vrneva tudi o tem, kako si raziskoval za samo novo knjigo, ne? Ki si dobil kakšne informacije, kako te je sploh to pognalo k raziskovanju možganov, sedaj le pa že tista, ki ste jo slišali malce prej. Hozier prihaja na naše frekvence. Na stežaj. Radijska klepetalnica Na Radiu Sora. Dobro jutro vam želimo, Nik Škrlec se prebuja z nami v današnji radijski klepetalnici Na stežaj. Nik, govorila sva že o vaši knjigi Pozabil se, kar veš o spominu. Kako se je vse skupaj začelo? Kje si torej našel material oziroma kredibilne raziskave, ki so ti služile kot povod za tvojo vsebino knjige? Jaz že odkar vem zase, no ne, malo kasneje, od srednje šole, zelo veliko berem o spominu, ker me je ta tema zanimala, takrat sem ga začel raziskovati. In od takrat naprej se v meni nalagajo različne reference, veri. Zadnjih, 5 let sem jih začel pa tudi aktivno zbirati, ker sem vedel, da želim napisati knjigo, sam težko se je bilo pripraviti pa spraviti v akcijo. In v resnici sem najprej imel seznam vseh možnih raziskav, referenc, ki me zanimajo. Potem sem se pa začel premikati. In zame je bil to en bolj zabavnih delov pisanja, raziskava. Past take raziskave je pa, da pol človek misli, da mora zdaj narediti še bolj obsežno raziskavo in pol nikoli ne začnem s pisanjem. To sem se pa tudi moral nekako pripraviti do tega, da sem začel zares pisati. No. In se usest, ne? Tako. To je spet ena veščina, pač zmožnost tega, da se usedeš in pišeš, da delaš. Ne? In tega, priznam, jaz nisem imel toliko. Zadnje leto pa sem to kar si privzgojil, zadnje leto pa pol celo. No, v knjigi zelo dobro krmarite med tem, ko naštevate kakšne ekstremne primere in jih na to pojasnite, kot recimo, da preveč pomnjenja lahko povzroči tudi nekakšne težave v vsakdanjem življenju, ali pa primer 27-letnika, ki je pozabil v bistvu vse življenje, predtem živel pa do 82. Ne? Ja, v bistvu je zgodovina nevroznanosti je velikokrat zgodovina tudi kakih nenavadnih poškodb, ki vplivajo na določen del možganov, in zaradi tega pol ima novejša zgodovina zelo veliko zanimivih, pa tudi ganljivih primerov. Ne? In s pomočjo teh ljudi lahko razumemo potem delovanje možganov bolje, ali pa se sprašujemo o tem, kaj so pravzaprav povezave med posameznimi deli možganov. Če se zdaj predstaviva še najin pogovor k palači spomina. Nas lahko na hitro popelješ po njej, ne? Če samo na hitro sama povem, kolikor sem spremljala, to je, kot da bi se sprehodil po neki znani sobi, ne? In si ob tem nekako zapolnil asociacije. Lahko recimo poveš na primeru, kako si se sam v bistvu zapolnil 3141 številk in to predstavil tudi v predstavi Naj gre vse v pine. Ja, torej spomin in prostor sta zelo povezana. To vemo izkustveno, to lahko vemo tudi z opazovanjem možganskih struktur.
Hipokampus je ta del možganov, ki je v bistvu zadolžen tudi za navigacijo in za ustvarjanje novih spominov, delno v limbičnem sistemu. In če to vemo, si lahko s tem pomagamo. Palača spomina, čist konkretno, je pa ena pot iz življenja, ki jo dobro poznamo. Spravi, te poti ne moremo pozabiti, ne moremo zamešati njenih sestavnih delov. Recimo pot iz moje sobe do službe ali pa do šole. In to pot razdelim na posamezne prostore, postaje, kakor si pač logično sledijo. Ta pot pa zdaj postane struktura reči, ki si jih želim zapomniti. Vse, kar naredim, je pa, da tisto, kar si zapomnjujem, v svojih mislih postavim v prostor, ki je pač naslednja postaja te palače spomina. Zdaj pa zanimivo postane, kadar si zapomnjujemo morda kako bolj zapleteno snov in moramo uporabiti domišljijo, da pretvorimo naš osnov v zanimive, čutne, čustvene podobe, ki se pol dogajajo v teh prostorih. V bistvu je delo s palačo spomina delo z domišljijo. No in tudi v knjigi nekako predstavite, kako se naj lotijo posamezniki, če želijo osvojiti. Denimo samo za informacijo, tule na gimnaziji v Škofji Loki poteka tudi tekmovanje, oziroma letos marca je Max Greblo si je zapolnil 202 številki. No? Wow, decimalke, bravo, wow, super. Tako da, z palačo spomina bi si jih lahko še več, predvidevam. V bistvu lahko bi si tudi brez tehnike zapomnil jih veliko, ali še več. Tudi recimo trenutni rekorder v recitiranju decimalk je uporabil en čisto intuitiven pristop. Ampak jaz osebno sem pa zagovornik pristopov pa tehnik in jih pač rad razvijam, ker jih lahko uporabim še tudi kje drugje. Hkrati pa tudi tisti, ki se kakih takih spominskih podvigov lotijo čisto po svoje, še vedno uporabijo to, kar so se naučili, koncentracijo, zmožnost dela sabo. Ogromno je enih dobrih rezultatov takih spominskih izzivov. No, eden izmed takih je zagotovo tudi vaš spomin, ki ste ga izdali. In ravno prej sva govorila, da so otroci zelo dobri v njem. Čeprav je zelo zahteven tudi že zaradi podobnih oblik in barv. Ja, jaz sem se odločil, da bom poskušal vse, kar vem o spominu, nekako zapakirati pa predati naprej. In knjiga je res zelo natančno zbrano in v pristopu, kako se lotim do tehnik pomnjenja, do palače spomina in to, kako razumem spomin, pa kako ga danes nevroznanost razume. Potem se mi je pa zdelo, da potrebujem še nekaj, kar bi imelo bolj družinsko naravo ali pa zabavno, igrivo, in zato smo razvili še družabno igro spomin, katere posebnost je pa ta, da ima kar precej hakeljcev, zank v sebi, je malo težja, pa en poster ima, ki vsebuje tako čist preproste razlage osnovnih tehnik pomnjenja in je nek mehek uvod v ta svet. Ker jaz tehnike pomnjenja res razumem enako, to je zame veščina, tako kot košarka ali pa tako kot fitness, in vem, da lahko to izboljšamo z vajo. Sam fino je, če imamo male korake, pa če vemo, kam gremo, ko to treniramo. Se pravi, spomin je nekako tudi učenje skozi igro, ne? To je tudi ena dobra tehnika, sploh za mlajše. Tako. Sej, v resnici je zmožnost, da smo igrivi, nam lahko pomaga kadarkoli pri učenju, ne? Zato, ker čez igro stvari postanejo tudi manj usodne. Mi, ko se gremo neko igro, če se gremo, ne bom zdaj rekel pravilno, če se res igramo, v bistvu smo lahko tudi tekmovalni, pa se v žaru borimo, ampak ko pa je konec, povemo, da je konec, da ni zdaj, to je bila igra, ne? In to je tudi ena izmed stvari, ki so meni zelo blizu, in mislim, da je igra stičišče med umetnostjo pa znanostjo in nekaj zelo lepega človeškega, kar rad pri sebi gojim. Še o predstavi Zdrava pamet bi se rada pogovorila, tudi na Loškem odru pa na šolskem centru si dejal, da si jo uprizoril, ste jo uprizorili. O zdravi pameti imate tudi nekakšno interaktivno predstavo, ne? In v tej je tudi kontracikel. Sedem si v knjigi zapisal, da se jih je naučilo v pol ure voziti kontracikel, ne? Ja. A je tudi kakšen tukaj iz Škofjeloškega območja? Ne, ni. Je pa res, da sem mimogrede, zdaj ves čas, ko govoriva, že začela sva s tem kontekstom. Zdaj, ko sem tu, sem se spomnil na Loški oder, imam jaz res lepe spomine. Torej, pred kratkim sem, mislim, da 3-krat tam igral Zdravo pamet, vedno je bilo fenomenalno, pač Loški oder je res zakon prizorišče, ampak še pred tem, ta predstava, ki si jo že omenila, Na igri vse upi, moja magistrska predstava, za njo sem dobil tudi študentsko Prešernovo nagrado
in Severjevo nagrado in podelitev Severjevih nagrad je na Loškem odru. In zame je bilo takrat to, kot študenta, nisem pač prej poznal Loškega odra, priznam, ker jaz sem čist z drugega konca Slovenije. Ko sem prišel sem, se me je res dotaknilo to vzdušje, no? Ker ta les ima svoj čar in tudi ta bližina Loškega odra je fenomenalna. Tako da res hvala, da imate Loški oder, pa hvala, da ga vzdržujete z voljo in z dejavnostjo, ker to ni samoumevno, ne? Taka stvar bi lahko tudi v roku 10 let postala prašna, zaprta, propadla bi lahko, ne? Če pa se jo goji, potem pa je lahko taka, kot je. In jaz imam res Loški oder zelo, zelo, zelo rad. Tako da upam, da se še kaj vrnem. Sem pa Zdravo pamet igral in del razstave, ki je spremljala predstavo, je bil kontracikl, to je eno kolo, ki ga je nemogoče voziti. In v Loškem odru smo ga vozili v tem atriju vmes tam. In sumim, da je tudi morda eden od razlogov bil ta, da je bilo tam veliko ljudi in da se ni dal toliko manevrirati. Ozek prostor je tudi. Drugač bi gotovo komu Škofji Loki tudi uspelo. No? Tako malo spodbudnih besed. Ja. Zdravo pametjo si zaključil za enkrat? Tako, ja. V bistvu sem se odločil, da bom kar zaključil, ker igral sem jo 3 leta, odigral sem 100 ponovitev. Jaz raje neham, ko je res fino, ko je dober občutek, sploh zato, ker je to vse v moji organizaciji. In razmišljamo o kakšni novi predstavi 2026, 2027, ne vem, kako bo tekel čas. Zdravo pametjo smo se pa super imeli, res smo obkrožili Slovenijo in imeli ogromno lepih izkušenj. A bi moralo biti več takih interaktivnih predstav, da bi tudi ljudi privabili na nje, ostali, ne samo veš, kaj se mi zdi pomembno? Jaz imam pač rad blago interakcijo med gledališkimi predstavami, sploh če sem sam na odru, ker potem vedno, če si sam, potrebuješ še nekaj, na nekaj se je treba nalepiti, z nečim komunicirati. Ampak mene predvsem moti, kadar je v gledaliških predstavah interakcija na nek način agresivna ali pa prisiljena ali pa celo zaničevalna do gledalca ali pa se spravlja na gledalca. Zato lahko interakcija dobi tako slabo ime ali pa se ljudje pol bojijo sam do trenutku, ko nekdo nekoga vpraša. Že če vprašam kdaj koga, ne, joj ne. Jaz pa imam en drug pogled na to. Zame pa je res interakcija samo možnost, da skupaj naredimo nekaj še malo boljša, ne? Da je ta izkušnja čim lepša, ne pa da se spravljamo na ljudi. In taka interakcija je lahko vedno fina. Je pa seveda odvisno od tipa predstave, ne? Nekatere predstave si to lahko dovolijo, nekatere pa pač ne morajo tega početi na ta način. Za konec morda tega dela še malce preveč zlorabljamo v vsakdanjem življenju to besedno zvezo zdrava pamet. Pa ne vem. Mislim, to je nekaj na tem gotovo, da je toliko v uporabi. In mislim, da nam tudi sicer je kdaj manjka, tako da lahko se še večkrat spomnimo na njo. Tako. Za konec tretjega dela pogovora smo torej pripravili še to vprašanje, sedaj pa še nekaj glasbe in vstopamo še v 4., zadnji del. Sorina radijska klepetalnica Na stežaj. Radio Sore je v vaši družbi na tam počitniški ponedeljek 28. aprila. Nik Škrlec je v naši družbi. Nik, dobro jutro. Jutro. Kmalu že dober dan, ampak pustiva to. Poveva še nekaj več o vaših drugih ljubiteljskih, lahko rečeva, dejavnostih. Sestavljanje Rubikove kocke in žongliranje. V sestavljanju Rubikove kocke celo v kombinaciji s potapljaštvom, pod vodo, leta 2019 neuspeli poskus, v bistvu uspeli, ampak ne za vpis v Guinnessovo knjigo rekordov zaradi enega stavka povedi, ki se je pač drugače interpretiral. Ne? Ampak kako so potekale te priprave na sestavljanje 9 Rubikovih kock na dah pod vodo in kakšne tehnike pomnjenja oziroma tehnike sestavljanja si ubral, da je šlo vse bolj gladko? Tu je zanimivo, jaz sem bolj zagrižen ali pa strasten potapljač na vdih, kot sem kockar, to priznam. Ampak, če pa to dvoje spojimo, pa dobimo en zabaven izziv, zato ker z zadrževanjem sape, če to res počnemo trenirano pa dolgo, pridemo do meje zmogljivosti telesa. S padcem saturacije kisika v krvi začnejo padati tudi naše miselne in čist fizične sposobnosti, sploh fina motorika. To dvoje pa potrebuješ, če hočeš sestaviti Rubikovo kocko. In to je
tako čudno, hecen, zanimiv izziv mi bil, da sem se ga lotil, koliko kock torej lahko sestavim na dah z enim vdihom pod vodo. In največ sem prišel pol kasneje celo do 10. Priprave so bile pa tudi moral sem se sploh učiti, kako naj se tega lotim. Najprej sem treniral posebej zadrževanje sape, potem sestavljanje kocke, potem to skupaj in se soočal z vsemi izzivi, ki so prihajali vmes, predvsem pa, kar je meni pri potapljanju na vdih najbolj všeč, s tem psihološkim elementom, rečemo, optimalnega nastopa, performansa. Kar pa me vedno pritegne, pa vedno rad opazujem, kaj se dogaja z mano, ko želim nekaj narediti najboljše ali pa res dobro, kaj se poraja v moji glavi, kaj mi to onemogoča, a sem sproščen, a ne, kako lahko naredim, da bom bolj sproščen in tako naprej. Še o eni interakciji s svojo publiko bi se rada pogovorila, kvizniki. Zelo zanimiva platforma, taka krajša anketa, kjer se nekako preizkušamo v odgovarjanju na vprašanja. Kako da si začel s kvizniki? Vsak mesec ga da, zdaj aprila je bil velikonočni, pa o tehnologiji, fiziki, slovnici, filmih. Kakšen pogled imaš v bistvu v znanje svoje publike na ta način? Ja, to je en tudi prostočasni projekt. Kviznik, rečem, enem kratkem kvizu, ki ga sestavljam mesečno, je na nikskrlec.com pošiljka kviznik, dostopen tudi arhiv vseh kviznikov do sedaj. Začelo se je tako, da sem naredil en kviznik o osnovnošolski matematiki in ta je bil tako noro klikan, da si pa rekel, pa bom pa poskusil še kakšnega. Sem potem naredil fiziko, slovenščino, zdaj pa tudi malo nešolske teme, tako kot so slovenski filmi, Velika noč recimo, ampak poskušam vse narediti na malo drugačen, zanimiv način. Je pa dobro zame opazovati točno to, katera vprašanja ljudem bolj ležijo, pa katera ne, pa tudi kako se to razlikuje od mene. Včasih je kakšno vprašanje, za katerega si reče, to bodo gotovo vsi vedeli, pa nihče ne odgovori pravilno, ali pa redki, ker jaz vidim ničesar drugega, razen tega, koliko ljudi je kaj odgovorilo, vidimo. Ali pa obratno, za neko vprašanje se meni zdi neverjetno težko in potem, ker vsi vedo. Pa jaz mislim, potem je z mano, potem sem jaz tukaj očitno v zaostanku pri razumevanju. Zelo pomembno je razumevati tudi to mlajšo publiko. Kot sva že na začetku pogovora izpostavila, si bil v stiku z njimi prek malih sivih celic, pa izodroma oziroma krompirja med počitnicami, pa tudi na Valu 202, pomagaš torej pri radiovednih. Kako pomembno je to, ta kontakt z mladimi, tudi prek svojega YouTube kanala, kjer odgovarjaš na njihova vprašanja, pa tudi o slovnici, pa o vsem, kar jih v bistvu zanima, take tematske sklope delaš? Mislim, jaz sem v bistvu vedno v stiku z mladimi, ker sem na tak ali drugačen način, si delimo neke vrednote, se mi zdi, ali pa z določenim segmentom mladih. Jaz sem radoveden, zanima me učenje novih stvari, raziskovanje reči. In bolj, ka ne opažam, da je to ena lastnost, ki si jo delimo lahko vse življenje. To ne pomeni, da so samo mladi radovedni, ampak radoveden je tudi nekdo, ki je lahko že upokojenec, recimo. To ne pomeni, da bi moral takrat zgubiti to radovednost ali pa da mu bo usahnila. Jaz pa to samo izkoriščam, da potem lahko komuniciram tudi z mlajšimi, brez zadržkov, brez predsodkov in jih jemljem kot sebe enake. Tle se mi zdi, da imam potem največjo prednost v komunikaciji, ker jaz otroke ne gledam v komunikaciji kot otroke, ampak kot sebe enake, ali pa mlajše, ali pa najstnike. Mene zanima, kaj razmišljajo, kaj bi radi, kaj jih zanima in to so pol teme, na katere se jaz odzivam. In to počneš na zelo tak netradicionalen, nekonvencionalen način, kar je pri otrocih tudi še dodatna kljukica. Ja, mogoče se trudim, da stvari počnem po svoje. Včasih je to čist konvencionalno, včasih je nekonvencionalno, ampak jaz verjamem, da se na spletu to zelo hitro opazi. In tudi sebe imam nekako za otroka interneta. Jaz sem rasel gor na spletu in tudi, v srednji šoli sem imel blog, pol zdaj, imam več različnih profilov, pa spletno stran, pa tako, ampak splet je meni všeč zato, ker je lahko peskovnik ustvarjanja, jaz lahko skoraj karkoli naredim. Če bi hotel imeti svojo radijsko igro, bi jo lahko posnel, pa jo dal na splet. Mogoče bodo slišali to 3 ljudje, ampak bodo. Ali pa obratno, karkoli se želim naučiti, lahko
Ohranje torej to Nik, ura je že odbila 9, tako da sva mi prišla do konca, ampak ti pa ne končaj s projekti in mi se že veselimo tvoje nove predstave 2026 ali 2027, ko pač bo. Enkrat v prihodnosti. Hvala za obilo, hvala za pogovor, lepe počitnice vsem, ki jih praznujete, vsem, ki jih nimate, pa še lepše delovne dni zdaj tik pred prvomajskimi prazniki. Jaz grem tudi še zdaj delati, da ne bo pomote. Ja, te dnevi so najtežji, ampak bo pa podaljšan vikend toliko lepši. Ja. Hvala, Niki. In hvala, dragi poslušalci in poslušalke, da ste torej se danes prebujali z nami na ta počitniški dan.